Uroš Grivc, 19-letni dijak srednje šole v Krškem, se je odločil, da bo za maturitetno nalogo izdelal malčka med dirkalnimi avtomobili, gokart. Zamisel je prenesel na papir in računalnik, izdelal načrt ter počasi sestavljal vozilo. Srce tega je 500-kubični motor s 50 konjskimi močmi. Dirkalnik tako dosega zavidljivo hitrost. Sevničan Uroš Grivc je za izdelavo gokarta porabil več kot 300 ur. Večino dela je opravil v domači garaži, ostalo v šoli, na računalniku in pri praktičnem pouku. Gokart je zdaj dokončan in svojimi lastnostmi izbuja nemalo pozornosti. In s čim se lahko pohvalim? Z 500 kubiki, 50 konji, 50 Nm navora, z dvem cilindri. In zato je tudi, seveda pa tudi z obrati, gre tja do 12.000 obratov do blokade. Končna hitrost je to preračunane pa 175 km/h v šesti predstavi. Imam tudi željo že povečam, ampak zaenkrat bo ta res super. V gokartu je uporabil 500-kubični motor. Pri njegovi izdelavi pa sta mu predvsem z nasveti pomagala tudi dva profesorja iz srednje šole. Uroš je bil že v začetku šolanja pri nas zelo ambiciozen. Če bi samo pogledali malo na YouTube, bi našli kar en kup njegovih posnetkov, tako od Tesla tuljav do raznih takih zadev. Ja, za šolo to sigurno pomeni ena velika referenca. Mislim, da smo s tem dokazali, da smo ena najboljših šol v Sloveniji. Uroš namerava po končani maturi nadaljevati študij strojništva na Mariborski univerzi. Gokart namerava še izpopolniti, zagotovo pa se bo lotil še česa.